V imenu poslanske skupine Državljanske liste, gospod Marko Pavlišič. Izvolite. Hvala za besedo. Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi. Veseli bi bili, če bi bila zgodba v šestem bloku termoelektrarne Šoštanj le še en okostnjak, ki je padel iz omare na pleča te vlade. Žal ne gre za okostnjak iz omare, ampak kar za omaro okostnjakov. In okostnjaki so se začeli v te šest omari nabirati tri vladne mandate nazaj. V letih 2005 do 2008 je bil izbran glavni izvajalec Alstom, izvedeno plačilo rezervacijske pogodbe in na koncu podpis pogodbe z Alstomom. In dobili smo NIP, novelirani investicijski program 1 v vrednosti 1,70 milijarde. S Pahorjevo vlado je zavel nov veter v tem projektu. NIP 2 1,4 milijarde. NIP 3 1,150 milijarde. NIP 4 1,3 milijarde. In zadnji okostnjak je dodala še Janševa vlada za NIP 5 v višini 1,3 milijarde, revidiran, ampak o tej reviziji malce kasneje. Temeljno vprašanje, ki ga je sklicatelj te seje izpostavil, je, ali vlada obvladuje dogajanje, povezane z tem projektom. Na osnovi informacij, ki nam jih je posredovala vlada in so jih dobili tudi v opoziciji, je popolnoma jasno, da se vlada nedvomno zaveda vseh tveganj, ki jih ta investicija prinaša. Res pa je, da če nečesa ne želiš videti, potem ti noben okulist ne more pomagati. In noben dokument ne bo dovolj. Iz gradiva, ki nam je vsem na voljo, je jasno razvidno, da je v tem projektu marsikaj bilo zelo narobe. Dopis podjetja KPMG, ki je revidiralo NIP 4 in NIP 5, jasno kaže, da je bila aktivno preprečena neodvisna revizija projekta. Naj citiram par točk iz obširnega seznama dokumentacije, s katero ob postopku revizije niso bili seznanjeni. To je zapisnik sestanka predstavnikov HSE z Alstomom z dne 27.7.2011, kar je pred izvedbo revizije NIP 4, s katerim je bil dogovorjen podpis dodatka k pogodbi s predmetnim dobaviteljem, katerega ključna posledica je zamik končnega roka za končanje del za 3,5 meseca. Podatek je ključen tako za revizijo časovnega roka, kot tudi vrednosti projekta. Na to sledi dopis vodstva TEŠ, Ministrstvo za infrastrukturo in prostor Republike Slovenije glede vrednosti gradbenih del, vezanih na zunanjo ureditev, ki je bila takrat še enaka kot v NIP 4, se pravi 5,15 milijona evrov, nekaj tednov zatem pa je v NIP 5 vrednoteno na 1,5 milijona evrov. Nižanje cen je sicer pohvalno, vendar pa morajo biti vsaj revizorju te informacije jasno predstavljene, ker predstavljajo tveganje. Nepojasnjeno znižanje cene predstavlja veliko tveganje za kasnejše nepojasnjeno podražitev. Potem sledi še par zapisnikov sestankov med TEŠ in Alstomom glede cene montaže. Pozornemu bralcu revizije je bilo to jasno že iz same revizije, da je bila ta namenjena predvsem potrditvi tega, kar je bilo potrebno potrditi. Navedb prikritih podatkov je za par strani, kar jasno kaže na to, da akterjem očitno ni bil namen delovati poslovno korektno in transparentno, ampak bolj po sistemu cilj opravičuje sredstva. Pri čemer izgleda, da cilj sploh ni bila zgrajena elektrarna, ampak napolnjeni žepi. Pa če se vrnem k osnovnemu vprašanju, ali vlada obvladuje dogajanje. Odgovor je pozitiven. Žal pa temu očitno ni bilo tako tudi v prejšnjih vladah. Vrednost se je nezadržno višala, z obilo zatiskanja oči in prikrivanja podatkov pa je kdaj pa kdaj uspelo tudi kakšno znižanje, z namenom prikazati lastno delo kot uspešno. Z zneskom 1,4 milijarde smo se namreč srečali že leta 2009. Primerljivi projekti v tujini kažejo, da je realna vrednost takega projekta med 600 in 700 milijoni evrov, kar je bila tudi začetna vrednost tega projekta z izhodiščnim investicijskim programom. Morda s kakšnimi specifičnimi zadevami pridemo do 800 milijonov. Pomembno pa je seveda vprašanje, čemu lahko pripišemo razliko v višini 500 ali 600 milijonov evrov.
Ali gre v tem primeru za navadno lopovščino ali za kaj drugega? Gre za ogromne zneske. In tukaj v državljanski listi pozivamo k podpori predloga, da se v projektu izvede neodvisna javna preiskava. Ne dvomim, da pristojne inštitucije že delajo na tem. Vsekakor pa velikost te potencialne lopovščine opravičuje uvedbo posebne javne preiskave po predlogu KPK. Zanimivo seveda je, da tisti, ki se danes sprašujejo, ali vlada obvladuje situacijo, niso na podoben način reagirali leta 2012, ko so v državni zbor prinesli znesek 1,3 milijarde. Revidiran kasneje s strani KPMG, ki je kasneje podalo še mnenje o svoji izdani reviziji in kaj vse je bilo pri tem narobe. Iz tega jasno izhaja, da takrat, bodi si takratni minister, ni obvladoval projekta, saj ni bil sposoben prepoznati težav z zagotavljanjem neodvisne revizije, bodi si je minister projekt obvladoval in se strinjal s prikrivanjem pravega stanja izbranemu revizorju. To vrstne debate ponavadi več vprašanj odprejo kot zaprejo. Da jih zapremo, potrebujemo podatke in informacije, ki so nam jih do sedaj servirali glavni akterji, pri čemer je pa popolnoma jasno, da še do revizorja, ki so ga izbrali sami ali pa ravno zato, niso bili transparentni. O tem nam je jamral tudi gospod Vizjak, ki je nekoč bil resorni minister pri tem zavoženem projektu, da je pač moral verjeti posredovanim podatkom. Zato naj danes na tem mestu spomnim, da bomo naslednji teden govorili tudi o tem problemu, ko bomo govorili o zakonu o dostopu do informacij javnega značaja. Po mnenju poznavalcev tega področja, zloglasne TEŠ-6 zgodbe ne bi nikoli bilo, če bi zakon o dostopu do informacij javnega značaja v obliki, kot jo sprejemamo naslednji teden, že veljal. Zakon, ki praktično nima neposrednih finančnih posledic, ima lahko več 100-milijonske pozitivne posledice že pri samo enem projektu. Ob začetku tega projekta je obstajala popolnoma realna možnost, da bi se to investicijo izvedlo z zasebnim kapitalom. Morda se bi tudi v tem primeru zgodilo enako. Morda. In bi, če bi zasebni investitor razmišljal o ustavitvi gradnje, potem razmišljali, ali njegov projekt država odkupi po neki realni ceni, ne pa da razmišljamo o tem, koliko smo že izgubili in koliko še bomo. Kako sladko se je bilo ukvarjati s temi problemi, če bi takratna Janševa vlada delovala tako, kot je pridigala. Če bi zasebno pobudo obravnavali resno, ne pa, da je enako kot njen kontrapol prisegala na državno lastništvo. Že naslednji teden imate možnost, da se pridružite državljanski listi pri sistemskih spremembah, ki bodo v prihodnje preprečevale tovrstne ekscese. To je v prvi vrsti zakon o dostopu do informacij javnega značaja, ki odpira podatke podjetij v državni lasti, da se zaradi nepregledne mreže upravljanja podatki ne bodo več prikrivali. Naslednji teden imamo v prvem branju tudi novelo zakona o Slovenskem državnem holdingu, od katerega pričakujemo kvalitetni preskok v upravljanju, pa tudi privatizaciji. Tudi ta zakon ima korenine v državljanski listi. Čeravno nad temi nujno potrebnimi spremembami niso vsi navdušeni. Projekt TEŠ nam jasno kaže, da je to prava pot. Državljanski listi pa se lahko pridružite tudi pri boju proti korupciji. Se še vedno vsi spomnimo, kdo je zaradi mnenja KPK zapustil vlado, ker je imel predsednik vlade problem pojasniti svoje premoženje, in kdo je drugega obremenjenega politika poslal na hladno, v zamrznitev, namesto na čelo vlade. Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, čeprav je ta projekt tako velik in je idealen primer za učenje, kako se zadeve ne delajo in projekti ne vodijo, bomo verjetno vsi veseli, če bo projekt zaključen čim prej. Na takšen ali drugačen način. Hvala. Hvala lepa tudi vam.